Lep pozdrav. Danes bi govorili o dvojnem tečaju. Dva v enem. Dve muhi na en mah. Aurikuloterapija in floriterapija. Kdaj? Konec maja v Umagu, zraven Umaga. Zakaj bi potrebovali ta tečaj? Ta tečaj je dober, zato ker za aurikuloterapijo lahko osebi direktno pomagamo, odpravimo bolečine, ki so fizične, ampak tudi emocionalne. Naučile se boste, kako nam uho govori, kako se uho skozi spreminja, kaj pomeni, če je zvito tukaj, če je zvito tukaj, kaj govori oko, o uho vašega otročička in kako ga masirati in kako mu pomagati, ker je zelo učinkovita terapija. Dejansko on je povezan z limbičnim, najbolj reptilnim, tilnim predelem našega možgan, tam, kjer je tisto limbično, tisto podzavestno in dejansko tja, kadar mi se masiramo, delujemo na tem delu. Kaj pomeni desna, kaj pomeni leva stran, kako je to povezano z našimi predniki oziroma z starši in kako uravnavate energijo telesa na tem nivoju. Izvajajo se v svetu zdaj znanstvene raziskave za aurikuloterapijo, zato ker je res zelo učinkovita terapija protibolečinska, ampak tukaj emocionalna. Za otroke je živi blagoslov, ampak tudi za vse nas. Tako da, kdor pride na tečaj, se bo v enem dnevu naučil masirati uho, postavljati semenka, razbrati uho, bo dobil mapo in bo dejansko znal delati. Drugi dan, to bo na soboto. Naslednji dan bomo pa imeli floriterapijo, zvečer bomo imeli meditacijo in bomo odpirali dejansko čakre z bahovimi cvetnimi esencami v našem centru. In bomo zjutri bomo pa, boste pa tekli z mano, ne seveda, ker tečemo 100 dni, tako da bo zabavno, bomo pri morju, lahko se vzamemo kopalke. Zvečer v glavnem bomo imeli večerno meditacijo, tisti, ki bo želel čez dan v nedeljo, bomo pa imeli tečaj floriterapije. In sicer se boste naučili uporabljati bahove cvetne esence, vas bom učila, kako se masira z njimi in kako se izvaja meditacije z njimi. So zelo, zelo učinkovite in zelo pomagajo in kako dejansko učinkovito res pomagajo. Floriterapije sem se učila v Milanu. Pri floriterapevtki, ki dela tudi z zmafijskimi odvisni, mislim z zmafijskimi bosi in dejansko, ki jim meša bahove cvetne esence tudi po zaporih v Italiji, je zelo subtilna logika, kako vzročnost, kako se bahove cvetne esence meša in je zelo v redu. Tudi zato boste dobili potrdilo. Lahko boste prespali, tle vam pošiljamo zraven mailu ponudbo, kako se lahko tudi prespite, to da dejansko pridete v petek, ste v soboto cel dan z nami, v nedeljo cel dan z nami in v nedeljo zvečer greste domov. Delavni vikend ja, ampak z dvemi znanji več, z dvemi potrdili več, kako pomagati sebi, ampak tudi drugim in z strokovnim pridobljenim znanjem. Se vidimo v Umagu. Čau!